Takole, David je moj prijatelj, on zna spečiti krofe. In zdaj bomo mi se skupaj naučili. Torej, ostro pa gladko moko sva dala v posodo, premešala. Zdaj rabiva še en pecilni pride noter, pa... 2 žlički soli. Ok, no. Suhe sestavine. Suhe sestavine imava, v jamico v moki pa dodamo nadrobljen kvas. Jaz sem se lotila mokrih sestavin, Petru Menjako eno celo jajce, David pa je še čez kvas prelil mlačno vodo in mleko. Pa pazi, da ne bo prevroče. V mokre sestavine dodamo deci olja, limonino lupinico in rumov sladkor. Za okus dodamo še sladko smetano. Dobro premešamo in vse skupaj zlijemo k moki. Tudi olje si lahko v meži pripravimo. S kuhalnico pa mešamo, mešamo in mešamo. Ter pustimo, da testo prvič vzhaja. Ko je testo enkrat večje, ga oblikujemo v majhne kroglice, nekje 65 gramov naj ima vsaka, in pustimo, da vzhaja 45 minut. Olje za peko je pripravljeno, ko se okoli kuhavnice, ki smo jo namočili v olje, naredijo majhni mehurčki. Pečemo najprej na eni strani pokrite 4 minute, odkrijemo, obrnemo in še na drugi strani 3 minute. Napolnimo jih z marmelado in posujemo sladkorjem. To so krofi narejeni na naj način, ne? Recept objavimo in želimo vam fajno pripravo krofov, ne?